At this point in time, ne vem, ki on je, ne vem, če sploh obstaja. Ne vem, ki je, ampak jaz vem, da on, ne. Ne vem, če on, ampak jaz mu lahko povem. Da tista poteza, ne, je njemu zaznamovala življenje. Da. Big time, 100%. 100%, tak da lahko imate punce, ne, ko ste v 8. razredu, ne. Samo, če se nehate družiti z broj takrat. Bi ti bil kdaj down, da mi dva posnavamo epizodo v angleščini? Ja, bi. Bi posnal v angleščini. S kom pa? Sama. Sama? Tak, sem prijema, sem pa se minimam v angleščini. Samo, če imam lahko jaz, če imam lahko jaz Australian accent. Lahko imaš, ti dovolim. Okay. Ne se mogla po mojem meniti. Veš, kaj tak, vsej, ko prej bi en bil tak. Kako si že reče? Ja, nekaj tega, da je, nekaj taga porica je bila. Da bi zihar nekdo nekaj taga rekel. Zelo vredno. Čekaj, še samo nekaj popravim. Postaviš bit. Dim še malo več shadow. Zdaj imamo dramatic lighting? Zdaj imamo malo dramatika. Okay. Mislim, ni zdaj tako full, ne, ampak tako, ono. Kje je Mato? Mato je ni danes. Kaj na dopustu? Mato je zdaj na dopustu. Veste ga, zdaj že ni bilo na zadnjih treh. Ampak hashtag soon. Ker že tako dolgo na dopustu. Ja, ampak pride epizoda z Matotom. Hashtag soon. Okej, okay. Zdaj imam vprašanje za tebe. Sedaj to smo se že pogovarjali, ampak kam še je zima ali poletje? Poletje. Zakaj? Daj mi tak top 3, daj mi zdaj veš ono, daj mi 3, zakaj poletje, pa mi daj 3 negativne za zimo. 3 negativne za zimo, pa nekaj 3 za poletje, ja, tak. Okay. Pa ne smejo biti, veš, kontra. Veš, ne smejo biti to, da poletje je toplo, po zimi je mrzlo. Mora biti ono nekaj druga. Okay. Poletje mi je najbolj cool, mislim najbolj cool, mi je cool to, da se tako vse skup malo umiri, bolj kot pod zimi, se mi zdi. Mm-hmm. Pod zimi. Ker je veš tako, ono, mi gremo na vsake na dopustu, kaj se tiče worka, ne, tako ono veš, ne rejiš toliko delati, se mi zdi, ker itak ne rejiš toliko delati, ker so vsi nekaj na nekih dopustih pa to, pa vsi imamo veš tako ono bolj na off. Se zvijo, zdaj ni bil neki, ne vem kaki hustle, ne. Mogoče tu pa tam kaki teden, da si malo bolj stisna, ali pa kaj, ali pa zdaj, ko sem jaz prišel z dopusta, ima malo več dela, ampak drugače pa to je cool. Pol morje, okay. Ono, na morje greš, to je men top shit. Men, tako veš, tak, ne vem zakaj, ampak taki, kako jaz vidim morje, ne, me tako ono, tak zreleksira totalno. Tega recimo po zimi nimaš, ne. Dnevi so daljši. To je veliki plus. Ok. Zdaj mi možda 3 negativne. Čekaj, pa za poletje bi šel, no, za poletje še Castle imaš. Festival. Castle. Boš pol povedal, kak je bilo na Castle. Okay. Pol pa negativni za zimo. Ne smem reči, da so dnevi krajši, ne? Mm-hmm. Sem se to rekel. Ja, tak ni mi preč, če to depresivno vreme v Ljubljani. Tak je malo. Ampak po drugi strani pa mi je včasih fajn. Veš, tako si narediš neko tako fajno svetlobo v sobi, pol pa lahko delaš, tako veš, pa pač itak te ne vleče vun, ne. Mogoče pa ni toliko negativnih sploh za zimo zapovedati. Ja, ne, saj se v bistvu ti ne rabiš za negativnih za zimo. Ja, v teoriji, ne, ker ti se samo povedal, ti si pač ocenil, da ti je tisto toliko boljše. Ne, vibesi so ziher boljši poleti, mi že zaradi tega, ker nasploh ima folk več dopusta, pa dlje traja to dopustniško obdobje, pa veš, ono, ni faksa, pa tega ne, in veš, pol s folkom, ki se družim, je tudi fraj in se lahko bolj ojameš, pa to, tak da, to je, to bi rekel. Plus, ja, to je to. Kaj imaš pa ti? Jaz pa sem tak big zima, gaj. Ti si zima ga. Jaz sem zima ga, ja. Jaz sem vedno tako, vsako, bolj ko razmišljam, bolj sem zima ga. Jaz sem res big zima lover, ne, ampak tu pa so v bistvu, imam take argumente, ki so pa kontra tvojim. Okay. Men pa ravno ful paše po zimi, kak je taki ustaljen ritem, nekaj, ne, veš, da ni onega, ona dopusto, ti si ne dopusto, ono, bla, bla, se to nekaj dogaja, ne, tak je bolj taki umirjen, ustaljen ritem je,
vsi vemo, kaj delamo, pa ne vem, je to tak bolj tak naravno, bolj comfortable mi je. Pol meni ga ni, meni je vibe na skijanju, boljši kot vibe na morju. Meni je ono, sicer mogoče še mogoče nismo mi tega pik tega doživeli, ampak da si res ono, da si v koči na smučišču in da se ono zjutraj vstaneš in greš skijat. To je meni nad tem, da si na morju. Pa greš tak. Ampak to je pač moja opinija, ne, se veš, čist, čist možno. Ne, itak je tak, samo zdaj študiram, ker skijanje, oziroma tudi ski vibesi, ne, so res imekli, tako so, ne. Ski vibesi so res imekli. Sploh, ko je ono, ko greš z družbo, pa pa veš, ono top vreme, pa ga še, ja, ne. Ono, veš, foraj, ker tak, na morju je top vreme, ne, ampak ja. Si samo tak, ah, ica je, ne, ampak okej, okay, imamo se fajn, top je vroče nam je, ne, ampak veš, kaj pa, ko si ti na skijanju, pa je ono bluebird, malo minusa, ampak ko imaš tak, ko na apreso, ne, lahko spiješ par malo neki pirček, pa ki šot, ne, kakega kratkega, pa ti je na sončeku toplo. Ja, ja. Meni ga nič jaz tisti vibe, ko si daš bundo dol, pa ti je na sončeku toplo. Ti sa tu inaks, ja. To je ono, čista klasika. Ne, meni to, meni se zima plus, kaj meni tak, to sem pa včera, na primer, mi je bilo tak, včera mi je bilo, ko sem šel spat tak vroče. Tak, je, to imam jaz tako finto, to meni ni jasno, kakaj je biologija za tem, ne. Ampak meni je v noge. Ja. Noge od tu naprej dol, ne, torej od gležna naprej, ne, kak se temu, je to noga, kak se temu reče? Ja, stopalo, ni. So ni stopala, ja, to, ja, ne. Ja, okay, noga, reč. Noga, ne, ampak ja. Noga tudi to, ne. Ja, dobro, ja, pač, od gležna dol, ja. Ja, sem čaj imamo, že kaj smo mi nora, če pa je leg pa foot v angliščini, ne, kak za mi, pa ne vemo tega, ali mi tega se nečini imamo, smo zares tako glupo izpademo. Možno, bo ma reči se vstavila, pred ne res izpademo, ono totalno debila, okay. Če že nismo. No, meni je, odkar pomnim, v ta del telesa, poleti tak vroče, da ne morem živeti. Ono žge me, prav žge, ampak kontra, pa ni pa mi pol po zimi, da bi mi tudi bilo, da bi jaz me neko vrhunsko prekrvavitev, ne, pa me po zimi zebe. Me pa tudi ful zebe. Veš, lahko jaz grem lahko sijat, pa mi prsti zmrznejo. Imam ono otečene na koncu, ne. Veš, tako da ni taka neka fora, imel neko vrhunsko prekrvavitev ali pa nekaj, ne. Veš, ker vem, ena kolegica ima slabo prekrvavitev in jo, veš, ful zebe po zimi, pa zdaj tudi poleti in ni toplo, ne. Pač jo zebe, ne, samo v tačike. No, in to je meni tako ono, meni ga ni čez, ono, ko greš po zimi, lepo spat, pa je hladno. Pa tak vrhunsko spiš, ker ja zdaj po leti ne spim vrhunsko. Zbujam se po noči, ker mi je vroče, zjutraj mi, če nijam čist dol rolete potegene, mi sonce po sveti se, zbudim vedno ob 6 pa nekaj, pa moram nazaj zaspat. Meni ga ni ono čez tisti zimski, pa samo se veš, da sem jaz big sleep lover, ne? Te spomniš, ko si me vprašal, kaj je boljše, ko seksal sem nekaj spat. No, jaz zelo se rad spim in je to taka stvar, ko jo tak cenim po zimi. Tu bi se jaz strinil, ampak še, vseeno še mi to tega poletnega vajba ne moreš s tem izpod biti. Ne, sega nisi niti proba. Ker jaz pa nijam spanjam probleme, v bistvu, spoh. Tak, ne vem. Nekako mi vedno rata, da se, ne vem, a pa, veš, tak se mi zdi, da mogoče moj telo boljše uravnava ico kot tvojo. Mogoče si predebeli. Mogoče imaš praviti še brown sugar. Ne, brown fat, ja. Brown sugar, kak si to? Brown sugar. Ja, možno, ne vem. Ja, zato ker, ja. Saj jaz tudi vredno spim, ne daleč od tega, da bi slabo spal. Ampak mi je tisto, veš, ono, tisto po zimi, ko se lepo zadekaš noter, stari, pa se lepo vležeš, pa se tak pokriješ, pa si samo, tisto meni ono, in imam oni flawless sleep. Ja. Veš, ono, takoj zaspiš, zdaj, če sem videl podatek, da če zaspiš hitreje kot 5 minut, si on si nenaspan. Oho. Ja. Aha. Samo, aha, okej. Okay. Samo to pri spanju, to se mi vedno tak zdi, veš, da to je pa tak različno pri od človeka do človeka. Kaj misliš? Veš, tako, eni reče, da bi mogel spati 8 ur, pa pa veš, imaš starostne skupine, pa da, ko si starejši, bi mogel manj spati, ne? Sam menj živ zaiš. Manj spati, ko si starejši. A ja, misliš, ko si čist mali, pa potem, ko si starejši. Ja, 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 kao, okay. Ne, da odrasli moški mu kao lahko več spanca kao škodi, da bi kao, tako sem že tudi čul, recimo, neke teorije. Ja, še jaz čul nisem, ampak... Veš tako, da ne, ti, ko si starejši, ne vem, če si star, ne vem, 3-7 smo več spati 9 ur, ne, na noč, kao, ne vem. To sem sicer čul od takega, ni bila z TikToka, ampak tak, nikoli neki real source bil. No, kakorkoli,
Ja. Ja, ker koliko spiš na noč? Koliko misliš, da je tvoje ono? Po mojem, tak 8 kam je ful tak fajn. Tak spim pa med 7 pa med 8 za average, po mojem. Ti? Ja. Average? Med 7 pa med 8? Odmisli zdaj tote 2 tedna, ne, ko so čist ono 3 ure. Ne, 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 to pa za ti, to pa za ti big time kajpaš. Da si ti, kdaj si ti na zadnje, ti v moji neposrednji prisotnosti, ne? Ja. Jaz ne spomnim, da si na zadnje 8 ur spal. Razen zdaj te, ko si te imel zdaj tak 2 dni nazaj, ko si imel kao long sleep. Če sem pa danes spal. Ti ko smo bili vstali, ali nisi nikoli 8 ur spal, niti enkrat. Dobro, tisto... Samo veš, na onih tednih, ko je bilo vse normalno, ne, pa sem. Da sem recimo 10:30, 11 spal, pa sem spal do 7. A to ni 8 ur. A 11 do 7 ni 8 ur. A ok, 11 do 7 je 8 ur. Ja. Ok, recimo. A pa sem spal do 7:30. Ok, ja. Ok, ok, ok. Ja, ok, jaz mislim, da meni je 7 dovolj. Uh-huh. Jaz sem za 7 zadovoljen. Za 7 sem jaz tako, no, ok, 7 ur. Cak, gremo. Niti nijem nekaj tvojega psihološkega, veš, ker to se te zna včasih tak, ne? Pač, uh-huh. Če razmišljaš o tem, veš, če si ono, fuck, da sem spal 5 ur, jaz sem zdaj zmučen. Ja, ja. Ne? Tak da 7, kaj meni cool, se zavem, da sem spal 7 ur, či super. Ker jaz bi furo nekih od 11 do 6, lahko po mojem. Kaj si bolj morning person ali bolj večerni? Morning. Jaz tudi sem bolj morning. Morning. So nisem bolj hardcore morning. Jaz sem tak malo taka... Jaz sem malo taka nevšečna meni sredina, ali pa še nisem malo mojega potencijala dosega. Veš kaj mislim, ker imaš onega, mi dva smo oba dva rekla morning, ne, ampak noben od nas se ne opetih zbuja, ne. Ne, ok, ne tak morning, samo tista je fukjena, stari. Samo... Tista je meni brezvezda. Samo stari, ti, če se budiš opetih, ti ješ koliko si ti narejo pred zajtrkom že. Ja, ampak to meni glih paše. Jaz se, če recimo, veš tako, sem imel stanovanje, da sem se, en set sem se začel zbujati ob 6, ne, pa mi je bilo tak, ne, malo, pa sem gotil, kaj, recimo, če se zbudim ob 7, pa gremo ob 9, jaz, ne, mi je to ti 2 uri pred zajtrkom, ne, mi je to po mojem. Ja. Ker tisto, ne, to je meni, vse mogoče komu paše, samo, tak, meni to ne paše, niti malo. Okay, meni, ker eni so res hardcore, ker to si nas gledal zadnjič na, ko sem vama kazal z mojca, veš, onega Markesa, Milonija, ne, ko je milijoni, tak mislim, da se piše, veš, ko ima to ti Minted New York, ne, brand New Yorko, ne, on, ne, on objavi on stravo njegove rane, ne, če greš gledat, ne, mislim, da jih tebi se vedno zapiše, kao veš, mislim, da takrat, ko ga zaključiš, ti bo pisal time, ne, kdaj je bil objavljen. In on jih včasih zaključi ob 6:30, pa lofa 23 km. To je, veš, ono, tako mislim, da se, ja, mislim, da se on zbuja 4 pa neke. On se 4 pa neke zbudi, pa gre ob 5 lofa. Pa to ono, pa ne ono, zdaj imamo obdobje. On 7 dni a teden tak fura. Ja se eni pa še, veš. Samo veš kaj fora, ker on že meni, to že meni toliko bolj hardcore, ker to vem, da štekam, da folk to začne delati, ko veš dobi dece pa take stvari. Mm. Veš, nisi, veš, ono, nijam časa, popolnam sem, veš, pa mi to bolj ustreza, ne? Ja. On ne veš tako, ono, on samo the grind, tako ne vem. No, ja. Ne, ja, tak. Ker recimo v stanovanju, ne, v onem prejšnje, adijo, da smo že stanovanje menjala, stavi. No, sem malo taj tisto obdobje, tako veš, no, 5:55, sem malo ponaj budilko. Samo tak, ne vem, ni mi tak full fine bloker, pa sem popovdne bil, se mi zdi malo bogi. Mm-hmm. Zjutraj mi je bilo cool, pa to samo, ja, tak da, po mojem bolku grem v tota neke zmerne ure boljše za mene. Si kdaj probo, nikoli nisi bil v takem ritmu, da bi, ker veš kaj, mislim, veš kaj mene, naprimer, zjebe. Jaz sem vedno imel cilj priti dol do 6, ne? Da bi ob 6 se zbujal, ne? Pa najbolj, kaj sem prišel, je 6:45, ne? Uh-huh. Ampak mislim, da me je malo zaje to, ko se pol čez vikend ne držiš tega. Mogoče, ja. Da bi te res mogel priti neki taki ritem, ko bi res bilo neko tako obdobje, ko ne bi šlepo, nikjer, ne? Uh-huh. Da imel, veš, ono, ne, neki en mesec, ko bi res pač štanca, ne? Ja, in bi se magari v nedeljo zbudil 6:00. Samo to pa pol, to je res hardcore pol, ne? Ampak moče pa je hardcore treba to do hardcore things. Pa kaj tebe? Se mi zdi, če si tako malo zmeren, pa delaš neke take stvari, še skozi možda od cajta, skozi dan. Če si pravilno razporeži s cajt. Ja. Ker se veš tak, se v teoriji je tak, če ti moraš spati 7 ur, ne? Uh-huh. V teoriji vseeno kdaj delaš, ne? Veš, kaj, ja. Ti se lahko spodiš ob 6, pa boš, torej, pa bi šel, te je mogel iti ob 10 spat, ne? Ali pa dajmo reči, če gremo na 7 ur. Jaz bi ob 11 tam, ja. V moji teoriji. Bi mogel iti takrat spat, ne? Če pa se zbujaš ob
da ima reči, najem sed. Ne da ima reči, da bi se zbudil ob petih, ne, da je mogel iti ob desetih spat, ne, pa bi zjutraj delo, zdaj pa lahko mogoče zvečer še eno uro dlje potegneš. Čeprav pred spanjem, mogoče nekaj najboljše, da buliš noter v ekran, ne, ampak... Ja, no, to mene, pač, jaz tega ne mon. Jaz ful ne mon zvečer. Mene je tam ob enih, jaz imam tak deset pa nekaj, moja meja. Tak, vsaj v nekem takem normalnem ritmu. Veš, jaz komodo, ono zjutraj, pa čez dan, pa vse, ampak tam neki po celem dnevu, pa še pol vsaki dan workout, ne, večinoma pol mene tam neki zmanjka. Deset pa nekaj. Lahko še pol, veš, ono jaz funkcioniram, še kaj pohengamo, to, ne, komod, pa grem pol ob enajstih spat, ampak da pa bi ono do enajstih, ono, v ekran gledal, to pa sem jaz ful ni. To pa sem jaz ono te dosti prej zjutraj, veš. Da sem 7:00 že za laptopom. Ta scena. Jaz tudi zdaj odmikam malo od tega. Od tega, kako že reče oni? Boysi iz 505 podcast. Sketchboy Hours. Sketchboy Hours, ja. Ja, zdaj nisem bil Sketchboy. Veš, ko sem taki Sketchboy, veš, da vsak dan do dveh. Ja, ko je tak razlagal na podcastu, da on tak ni mogel delati, dokaj ni bila trda tema, pa je delal do treh, pa je spal do dvanajstih. Tega to jaz ne imel nikoli. To sem se zdaj malo bek spravljal od tega. Čeprav včera, ker veš tak, jaz delam, ne, samo to je po mojem za 40% ali pa 30% manj produktivno, kot pa zjutraj, ko sem. Ja, 100%. Tak ono, mene, jaz tako imam tudi ADHD 100%, ne. Mene tak, ti si ziher. Mene ono odpela vsaki pop-up, ki ga dobim, ne, veš tak ono, ali pa samo da gre na YouTube neki tutorial pogledat, ne, pa da jaz vidim neki tam, ne, ko se tak, ne, jaz moram klikniti. Ne. Pa tako veš, da bluzim 3 minutke, ne, ampak veš, posebno. To imam jaz na zim, zdaj že celo poletje imam s tem ful, tak jaz zdaj nisem do menem flow, takem, dobrem, kot sem bil, naprimer, po zimi. Ja. Veš, tudi to mene za tak motike, mene pol take stvari začnejo iritirati. Veš, kaj mene za, naprimer, jaz sem včeraj delo, ne, normalno, dokaj normalno delo in dan imel, in sem tako ono opazil, veš, ne vem, zmoti me, nekaj message vmes pošiljam, ono, več kar nekaj. Ni tako, da bi moglo biti. Si se zdaj v tem pogovoru kdajkoli zavzel, da je zdaj moče to kdo posluša, ki mu je najim pogovor, tak totalno nesmislen ali pa mimo. Ker smo tako zdaj že, tak to se je zdaj res slišalo, kot da mi dva konstantno delamo. Vesno. Ja, če pa smo mi dva rekla, da delamo, veš, zjutraj, pa smo rekla, ja, pa delaš večer, tako veš. Ja, dobro, samo veš, to je... To je njegova krivda, če to vzame za izven konteksta. Samo kako bi vzame izven konteksta? Ja, ker mi sem rekel, da delaš zjutraj, ne, pa še včasih zvečer nekaj delaš, ne, samo kako pa delaš kot cel dan, pa nismo nič povedala, ne. Aha, okej. Okay. Lahko da mi je zjutraj delamo 2 ure, pa zvečer 1 uro, pa to potem samo 3 ure dela na dan, ne, aha, kar okay. Pa je ful malo. Lahko pa da delamo 12 ur? Lahko pa da delamo 12 ur, ja. Ja, ne, ja. Ja, to je taki... 12 efektivnih ur, veš ono, da imaš mes tisto, se vse odšteje, veš, posila, pa vse to, pa zajter, ki pa to. Ja. 12 efektivnih ur dela na dan. Ne, visi jaz, julijo, ne, če sem imel 10 ur na laptopu, je bilo dosti, po mojem. Ne vem, če sem imel tako, ker meni ti doma ni bilo nič. Ja. Tako da, julij je bil res... Kako je bilo na Kesslu? Najboljši Kessl do zdaj, meni osebno. Zakaj? Leto smo malo družbo razširili. To je bil veliki plus. Pol pa, ne vem, pač tak vse je bilo cool. Tak. Ne spomnim se, zdaj točno 3 leta nazaj, ne, ker lani tako bil daž, ne. Ampak 3 leta nazaj se spomnim, da je bilo tudi ful fajn. Samo, ne vem, mogoče se zdaj malo še boljši poznamo s to družbo, kaj smo zdaj bili. Pa, ne vem, tak line-upi so bili ful nice. Zdaj točnega razloga ti ne znam povedati, ampak verjetno je to zelo povezano za družbo, bi rekel. Kako je zgledal tvoj dan na Kesslu? Bom ti povedal tak drugi dan, ker prvi dan tak priješ, tak ni tak, ne. Ni valid. Leto smo imeli zjutraj sonce direktno ter v šotore, kar pa pomeni, da smo bili kar zgodni s stajanjem, ne. Ampak zakaj ste se pa tak pozicionirali, če ste prišli en dan prej? Ker smo bili tak... Pač tako veliko jasica smo še imeli, ne? In smo bili tako, okej, tu smo lahko vsi, okej, pa popovdne, ko bomo jedli, pa bomo imeli senco. Pa smo bili tako, ajde, dobro je. Ampak tako veš, lahko pa si v šumi, ker veš, to je tako, to si predstavljaj tako, sploh jaz, ko sem hodil, veš, tako po kampu, ne? Tako se mi je zdelo, veš, kot da priješ iz, recimo hodiš po travniku, ne? Tam so tako neke avatar people si predstavljaj, veš, tam so en tip ljudi, ne? Poriš v šumo, ne?
Tam so drugi tip avatara, ne? Kaj? Opiši mi tip, ali je random pač. Ja, pač zdaj ne vem, če ni toč, to je zdaj samo moja domišlija, ne? Pa veš, jaz, ko sem hodil tam po šumi, ne? Ker tam pa je hladno. Tam pa je res hladno. Tak, veš, tam, če si na soncu, tak težge, ne? Tam pa je tak hladno, da imaš, veš, tak malo že blatno pred šotorom. Ker je tako toliko vlaga. Veš? A, okej. Ne? In tam pa je drugi, tam pa so bolj taki, veš, drugi tip ljudi, ne? Ko, veš, ono, ni šanse, da ima toj vročini, ne? Veš, tak sem se jaz predstavila, ker sem mogel iti po, ker moja sestra, ali tam treba šumi, ne? Pa sem bil tak, damn, to so, to pa je different breed, veš, mi smo tudi čist drugačni, kao. Kači, kaj sem že, ha, ja, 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 no, ja, in zato smo pač mi bili na konci na sonco, zjutraj. Tako da smo se zbujali, verjetno sem se prvi zbudil v kakih sedmih, recimo, da sem do osmih zdržal. Ob osmih sem pa najprišel v šotora. In pol tradicionalno vsako jutro zjutraj Melisa ali pa Meta, šot. Pol sem, jaz sem bil ponovadi odgovoren za zajtrk, tako da sem jaz naredil jajčka. Pol smo itak se cela družba zbudila, smo prišli vun, eni so prišli prej, eni kasneje. Eni dlje zdržijo v toti sauni noter, ne. Pol pa te Melisa, pol pa te jajčke. Pol se pa počasi, ne, narediš 3-4 špricare, pol pa greš v kolpo, pa si tam, hangaš. Pol en dan smo šli spikeball malo za foro, v takšnem ali drugačnem stanju. Pol, kaj so še, en dan sem bil celo na odru, tam, pri tisti, kjeri vejo, pri Marjanu, kako se že reče nam DJ, fuck, kako sem se pozabil. Če to tak najbolj legendarni DJ vseh časov. Ja, veze. Ampak vse sem ti pravil za njega. Ja. Tako da imaš dogajanje. A fuzbol smo špijali. Smo prišli v osmino finala. Potem smo pa spušli. Torej ste zmagali eno tekmo. Ja. Aha, ampak posti. Burki pa ni nič zmagal. S kom pa je bil? Burki je bil z Tilnom pa z Marjam. S kom? A, z Marjam. Ja. In... Ja. Aha. Ja. Ampak to je... Ste tak dobre nadsprotnike, ali ste vi imeli tak slabe nadsprotnike? Pač to je tak, veš, to je ono... To samo brcaš nekaj. To samo brcaš, ja. Ker tako veš, če bi to podajal, ne, to, je, to, samo, to se samo zafukaš, če podajaš. To dobiš žogo, pa moraš samo ono... V čem pa igraš, kaj ono to... Tak to so travnike, ne, ki je itak, veš, tak čik, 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 ne. Okay. Pa imaš okoli bale zložene, ne. Aha. In pol pa imaš taki gol noter. Okay. Žguma, žoga pa je ona penasta. Aha, in veš, je to koma, boss. Je. Ja, to je boss, ne. In to je, veš, tisto, to je, veš, tak, še Burke je rekel, kao, veš, da... In mislim, da to malo bo tak hec, ne? Ker to veš, ko se to ti nek, pridejo neki dedi, ne? Yeah. Pa veš to samo ono drvarjo, tak samo, veš, kak je, veš, kak je Tilna, ne? Odjo ti mogo to vidjeti, veš, kak je njega, odneslo ga je preko bale, ker ga je en tak, veš, se za laufo, butno, yeah. In njega je, veš, tak, pjum, samo okoli ga obrnilo. Sam je ne tudi parkrat. Ampak ja, tak ja, tudi fuzbal je bolj ko ne, samo ono, veš, moč. Samo na moč. Samo na moč, pa po nogah, pa gasa. Stari, nam bi že lahko počasih toti Castle Festival nekaj plača, koliko mi reklame naredimo. To je že tretjo leto zapored, ko ja. V takem času mi ja. Damo v eno epizodo, ko se pogovarjamo o Castle. Mm-hmm. Ja. Ti si šel prvič na Castle, ko smo mi v Mariboru bili. Se res, ja. A si šel? Ja, men da ja. 3 leta nazaj. Ja. To je to bilo, ja. Mm-hmm. Ker veš tak, pa veš, tak, parkrat sem že čul, ko rečem, ja bi bil na Castle, pa tako ene reče, jaka to je organizacija, tak ful slaba, ne, tak, ne vem, zakaj to folk, tak, to sem zdaj že tako dveh čul. Mm-hmm. Ne, če se zdaj to govori, ampak letos mene ni niti ena stvar zmotla. Tak, razen kaj je men ful glupo, to te kartice debilne, ne, pa kaucije na kozarce, pa to. Aha, okay. Ampak ok, sej, načeloma se itak prineseš noter pijačo, tako da jaz dobeno naše družbe niti kartice si ni šel nared letos, ne. Mm-hmm. Ampak to je pač, ja. Pa veš pir, tak, mislim, da je bil 4 evre, ali 4,20, veliki. Tako jih nekaj poceni, ampak, ok, ne, se tak se vse dviguje, tak da, verjetno ima razlog, zakaj tak. Ampak ja, tudi kartice pa so, ne razumem čistega, ne, ker tak veš, sam problem imaš, ne, pa te pač naredi na bančno kartico, če že. Jaz štekam, da gotovina drek, ne, da tam moreš drobiš menjavati, pa to, to je valjda, sem tih kartic pa njega zastopil. Tega pa ne štekam, kaj je to fora. Ok. No ja, in pol si spil par špricarov, kolpi, kaj pa pol? Koga je zdaj že ura? Ja, ura je zdaj po mojem kakih 4. Pol se pa gre na kosilo. Uh-huh.
pol se mogoče, če ti paše, ker tako reči senca, ne, mogoče greš kakaj power nap nared, ampak to nismo, to smo mogoče enkrat, mogoče dvakrat naredili. Ampak vse je veš celo dogajanje, pa je pač tak, da nisi žeden nikoli, veš tak, pač imaš, ne, skos nekaj. Pol pa je tak večerja, to je še na večerju nekaj poje. A imaš 4 obroke? Ja, ampak večerja je ponovaj to, kaj si si odkosila, Arja. Ker tako si ful zakosil, si pune, Arja, ne, celi empar, ne vem, to tih... Všem ste zboh kuhali, vi ga ste imeli zravno ono ogromne piskere, ali kaj? Ja, pisker, pa gorilnik, pa prva dva dni pa imaš meso, ker tako reče ti ostane, ne. Tako da tisto, kaj ostane odkosila, še pol zvečer poješ, pol pa v bistvu večer pa koncerti. In pol eni line-upi so ti tako cool, da ostaneš cel koncert, ne. Eni line-upi so ti tako, da greš nazaj do kempa, pa si malo tam, pol pa greš nazaj spet. DJ Vintage. Ali Vintage. Vintage. Tak je, ja. Saj računam DJ-a. Ja, ja. Ker pol greš na koncert, pol pa greš nazaj na totega DJ-a, še do kraja. Do kakih 4, pol 5 je suko ponovaj. Ampak tudi line-upi so, veš, tak naredi, da je zadnji je pol 4, menda. Pol pa greš na ta DJ-a, pa on slučaj do pol 5. Tak je nekako drugo. Do pol 5 zjutraj. On je vedno tak, da bom potegnil še malo, ne. Aha, okej. Okay. Ja mislim, da v 4, pol 5 on zaključuje. Ja. Pa lahko spiš ti tam, mislim, ali to se sliši, ali je to tam na drugem? Ne, to je tak od kampa 10 metrov, bek. Ampak, veš tak, če si čist poleg, ne vem, zakaj bi čist poleg, ne. Yeah. Ampak, če si pa tako smo mi, itak da čuješ, tako z glavnega udra čuješ. Butkanje, ne. Yeah. Ampak, ne, jaz nijem, glih sem problem, jaz sem zaspal, tudi če nisem šel tja. Čakaj, v takem stanju, te pa se spiš, ne? To je, to res, ne vem, kak bi zdaj bil, če bi zdaj bil totalno trezen, ne, ampak si predstavljam, da je bilo vseeno ful fajn. Ker to pač, ne vem, taki, taki vibe, če tam, pa tak tudi folk se mi zdi, da tako načil, bolj ko ne. Si videl, da doživljamo market crash? Ne, to pa zdaj turn of events. Ne, pač videl sem samo na TikToku. Aha, nis doživel, ja. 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 Na TikToku je, sem videl samo. Veš, folk si je sposojo japonske jene in bolje vrednost japonskega jena strupeno narasla. Znači v pozitivni smeri ne narasla, oziroma padl v primerjavi z dolarom. Ja. Je folk hotel dobiti nazaj dolare. In zaradi tega so vsi hoteli prodajati vse svoje obveznice, vse, kaj imajo v skladih, delnice, kripto. In je v enem dnevu se ene delnice padle za 20%. Znači, da delnica pade 20%. To je določeni... Ja, to je prvi market crash, kaj se ga mi zavedamo. Razen, če se ti zavedal onega v 2008. Nisem se. Nisi se, ne? No. In je to zdaj kar taki monumental moment. Če ti povem, kaj se je zgodilo z mojim kriptoportfolijom, ne, v namišljenih cifrah, ne, da boš, da tudi gledalci bo razumeli, da ne o nekih procentih govorim. Če sem jaz imel, če je moj kriptoportfolijo bil v hipotetični situaciji vreden 100 jurjev, ne, je bil naslednji dan vreden 50 jurjev. Aha. Pol pa je bil naslednji dan. Čekaj, samo malo, zakaj pa bi kripto bil... Je, ker so vsi vse prodajali. Aha. Vsi so, veš, vsi to ti kiti, whaley. Ja. Za en trenutku so vsi začeli prodajati, ne, in pol, veš, to je pol oni negativni cikl, veš, tako je vedno za obrestnimi meri. Pa ja, to, ja, ja. Veš, ti bolj kot se, veš, ne vem, zato kot tudi ekonomiji, ampak, ker niti jasne, zdaj tega, veš, tako perfektno razumem, da bi lahko nekaj razložil, ne, ker se to je, veš, ono, če ti nekaj perfektno razumeš, bi lahko razložil na najbolj preprost način, ne, niti jasne, da tih finančnih trgov pa tak, tak dobro razumem, da bi lahko jih na tak način razložil, veš, ampak to je oni negativni cikl, ko, veš, ti bolj kot prodajaš, veš, bolj gre to downward spiral, ne, veš, bolj kot si ti hočeš tam, bolj se obrestna mera viša, ne, in je to tak, veš, vedno samo suffer, ja, ne, ja. Veš, in to izhaja iz tega, da zdaj kao, obrestno mero kao Fed, ne, ameriški, ne, jim ni všeč ljudem oziroma tudi največjim investitorom, da oni da tak počasi znižujejo obrestno mero. Ker veš, foraj, ti jo možeš počasi zniževati, zato da ne na negativno vplivaš na ekonomijo, ker če bi ti v enem trenutku samo ful znižil obrestno mero, ne, bi veš obratno bilo. In bi spet bili kao vsi ful sposobni, ne, in bi veš to zelo slabo vplivalo na ekonomijo, ne. Ne možeš, zato jo možeš počasi, ampak je dosti kdo mnenja, da oni se to prepočasi delajo, ne. Zato so si sposodili japonske jene. Ne? In potem je to ta fora bila cikl, bam, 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 in zdaj japonski jen, mislim, da ima najboljšo vrednost, kaj je kdajkoli imel, oziroma to me ne zdaj za besedo držati, ampak kaj ima v zadnjem času.
No, in so pač vsi začeli tisto prodajati, ne? In no, ja, tako sem ti rekel, to je bilo, veš, en dan je bilo 100 jurjev, naslednji dan je bilo 50 jurjev, ne, pa na naslednji dan pa je bilo spet 80. Aha. To je, veš, tako ono, kripto res ni nekaj, s čem bi ljudje, ki imajo težave z srcem, lahko bili prisotni. To, so, to je volatilnost na naslednjem nivoju. Mm. To je sam crazy shit, kaj se tam dogaja. Ok, to je zdaj ta čas, da kupiš. Buy the dip, ne. To so pa že bili mimi, veš. Veš, to sem bil. Ko se še ti šara. Ko sem jaz, ko sem nekaj repostil, on je bil dober. Maybe the bull run was the friends we made along the way. Veš, ko so zdaj vsi bili tako, no, zdaj pa bo bull run, zdaj pa bull run. In potem se je tako, veš, Bitcoin zbrisal ves napredek zadnjega leta v enem večeru, veš. In vsi, ono, maybe the bull run was the friends we made along the way. In mogoče je to res, gledaj. Mogoče, mogoče je bull run izkušnje, ki si jih pridobil s tem, ne. Ali pa ne. Čekaj sem, da še vrnem nazaj na Castle, ne? Ker še imam samo eno razmišljanje, ko boš ti po meni tako ono, zakaj bi si to naredil. Ne? Ampak, veš tako ob poteh, kjer lahko ti hodiš iz odra do drugega odra, do kempa, pa do elektroodra, whatever, ne? So Dixie. Ne? In je to, veš tako, Dixie, pol pa je ograja. Ne? Poleg pa veš spet travnik, kjer si lahko ti šoter postaviš. Ne? In ne vem kdo na svetu, ne? Si postaviš šoter tam poleg, stavi. en folk ima zraven totih WC-ov direkt meter bek šotera postane. Veš, kar ti greš tako po stezi mimo, pa že vohaš to, ne? Tak ono spoko, začne sonce, no, treš ga, to je ono, to nikdo ne bo prijetno von, ne? In oni spijo poleg tega, stavi. Ampak je folk to tak namenu, mislim, ja, moje, dejansko ja. Je folk tam. Tam je folk, ja. Ali je tak, je folk. Je, ker ne dobijo več nekaj druge placa. Samo stari, pa nekam si... Ali pride ono en dan prej, pa se tam postaviš. Ja, ne vem, ne vem, ne vem, se to zdaj, kak je bilo prvi dan, nisem vijel, ne, ampak pol sem študiral, stari, zakaj bi si to naredil. Ker še sem tak, ta je bila ena ograjica, ko si lahko se malo spozi potegnil kako stvar, ne, če si jih hotel kam zanesti. In si pač mogel iti tam ob ograj. Pa sad gledam, stari, ker jaz sem hodil tam mimo, veš, po tem travnike, pa meni smrdelo, najem tak 10 metrov bek, ne. Veš, tih 10 metrov pa je bilo, najem 50 šotorov. Veš, tak eni so manjši lahko čuli, kak nekdo sere tam, ter vanem Dixi, ja. Tako da je to, ja, to je to bolj konec za to ti leto, za ta Castle event. Tako da potem mogli drugo leto tisti, ki je resno, veš, zdaj na hajpo prit, da bo te videli, kak je to. Sik. Do kjerega leta v školu na Castle? To smo se zabavali, da mi imamo tako veš ono 80 stari, pa še vam kujta. Ne, ne vem. Kaj te vem? Kaj misliš, da je prestaro, da greš na Castle? Prestaro? Samo da se ne rekel, da je karkoli prestaro. Dobro. V enem trenutku si prestar, da tam za študenti kampiraš. Je dobro, okej, okay, ja, da si za študenti mogoče. Samo veš tak, če ste neki boysi, pa ono veš tak... Rečeš, ok, gremo letos na Castle za forico, zakaj pa ne? Dobro, to s tem se ne zrinjam, ampak če ti tak misliš... Okay. Ja, jo, samo to je. Dobro, sicer saj starih, oziroma starejših je tam ful malo, ne vem, če sem spoh koga videl. Ampak tako, ne vem. Ne vem, če je tu glih neka, ne bi rekel, da je tu kakršnakoli starostna omejitev, veš. Tak, če ti paše, zakaj ne šel? Zdaj, če se pet dedov zbere, ki je starih 30 let, ne, pa gledaj ja. Kampirati, pa so obkoljeni z folkom starih med 18 in 23, ne, ja. Je to objektivno zelo čudno. Zakaj bi ti zdaj tam bil? Iz ja, ampak katerega? Če se brigaš za sebe, zakaj bi bilo čudno? Brigaš za sebe? Ne vem, zakaj bi spoh se dal, tako, ne vem spoh, zakaj bi ti bilo fajn kaj tega delati. Jaz sem sebe si ne predstavljam, da bi mi bilo pri takih letih fajn biti na dogodku, kjer je samo mlad folk. Tak, zakaj ja, verjetno, meni tudi ne bo, ne? Ja. Ker je logično, da je znak vedno veš manj, ne? Starejših na takih dogodkih, ampak... Mislim, da če tebi fajn, ok, ne? Samo jaz to tega aspekta ne bi štekal, zakaj bi ti to bilo fajn. Ja, verjetno... Te si verjetno fullo neki magic life-a, po meni, zdaj pri 30-ih ni magic life-a, da hojiš na Castle. Ne, je to magic zdaj. Ja, je to... Verjetno bi se strinjal. Bomo pa videli, kako bo. Bomo videli, kako bo. Ja, ne vem, pač, ne vem, jaz ne bi do Benga zdaj tak, veš, ono, se ne zanje ti obsojaš, ne, ampak veš, jaz ne bi zdaj, če ne, vidim nekaj starejšo, da bi se mislil, okej, okay, te moči pošle, pač, naj bo. Ne. Mogoče več mu tako svetovno, da pač hoče iti na to. Veš, ker tako se je zakaj pa folk, ker pol v teoriji, ne, tudi na drugih festivalih ne je mogo biti, ne, kao, veš. Ja, so, ne, ni to res, ne, zato ker, veš, eni se festivali so pač tak, veš, da je dosti starejšega folka.
starejšega, na rekovaj. Ja. Še ni festivali, veš, Tomorrowland ni znan potem, da je tam ogromno študentarije. Zato, ker ni poceni event, je grozljivo drag event, je največji festival, to res je odmeven dogodek v svetu glasbe, to je največji festival v Evropi. In tam, tam je karta že tako strupeno draga, da ti tja ne moš iti, če si broke. Če ti hojiš nekam, kjer pa je znano, zato da je to za študente, za mlad folk, poceni, kampiranje, ne, in veš, to ti ravno pravim. Ne. To ni res, da ne moš. Ja, ampak je pa še vseeno en izmed, če ne je najboljši event. Je, kaj ni to največji festival v Sloveniji? Kaj imamo v Sloveniji, če je večjega, kako pa to? Ja, zdaj tak kot festival verjetno ne, ker veš, tak festival Lent, ti je verjetno še večja deležba, pa tak, okay, veš, to ti... Samo, festival Lent je tak, če festival Lent traja koliko, en teden, pa to ni isto. Ja, zdaj, če gledaš tako, taki event, kot imaš camp, pa da imaš muziko... Govorim o takih eventi, kot so to, ali pa Ziget, pa take stvari. Uh-huh. Veš, ko ti nekam greš in tam si, ne, ono, Lent, no ben, ja... Ja, ampak spada pa... kot festival, veš, da to ti pa je. Ja, vem, ampak veš, ne, noben gre v Maribor, veš, pa spi tam, da je lahko 6 dni na lento. Ne, štekam tvoj point, ampak po drugi strani pa se mi ne zdi tak, to je res čisto. Okay. Ker po mojem lahko vseeno pač greš, veš, tak. Ker, veš, še to je dober aspekt, da je poceni, ne. Vsej, ko si starejši, še vseeno imaš rad poceni stvari, verjetno. Malo pa jih nimaš. Ker je po mojem greš tja itak zaradi vibov, ne zato, ker je pač karta samo 6 eurov. Ker jaz bi šel tu, če je bila karta 120 eurov, ne. Ko bi bila 200 eurov? Ja, še tudi verjetno. Šel, toto enkrat na leto, ko gremo neki festival, tak več ne. Sicer po obli, če je bila karta 200 eurov, še študiraš malo drugače, ne. Tebi pa že mogoče gledal kakve druge festivale. Ne. Ker po mojem ti je na konci tak vseeno, dokaj pač si z neko cool družbo. Pa dokaj si veš tako na kupu, kampiranje, muzika. Zdaj, Castle Festival je pač dober, ker je poceni, ne. Ker viš za 60 euro dobiš ono value, vrednost. Value, oni provajdajo value, Castle provajda value. Jo. Ok. Ja, daj, ko už prepravljamo kako vprašanje. Da vidimo. Zdaj, meni da prvič, da nismo... pogledala nič. Aha, to je za res, to je čist raw. To je za čist raw. To je ono, jaz nisem nič pogledal, ko oziroma jaz sem tak? Pogledal, jaz sem videl, ko sta bila dva vprašanja. Ok, sej je. Preberi čist prvo vprašanje. Čist prvo. Kaj tisto mislim, da vem, kjer je. Piknik datum. Piknik datum. Piknik datum je... Če se ne motim, je piknik datum. Čaj, zame bom za ziher povedal, da si to dol zapišite, folkič. Nič, da je čisto official, ampak... To ni official, ampak to bo zelo blizu, je, da bo official. 7.9. 7.9. v primeru slabega vremena prestavljeno na teden kasneje. To pa si sami izračunajte. Ampak ja, piknik datum je 7.9. za zdaj. Tako da se ono podvizajte. To je dogodek, katerega se morate vsi udeležiti, top shit, kaj še pojema kaj več, kaj kolik, se že nekaj plete, veš, folk ni, to več ni ono čist, nič, to samo ne samo lapamo, zato že se nekaj dela. Da se že dela, ja. Da se že nekaj dela na tem, da bo nekaj, boljše bo kolani ba je, in to je to. Hope to see you there. Ampak več pa najmo, zdaj povedi. Ok, naslednjo vprašanje. Ja, ok, ok, ok. Ena sprašuje, kak ste? Wow, deep. Jaz sem vredi. Jaz sem tudi, jaz sem super. Ok, na katero stvar dejanja v svoji preteklosti niste ponosni? Biznis, odnosi, self-relationship, to je bo, ne, karkoli torej. Ja. Ozre, ja. Kaj nisi ponosen v biznisu, ali pa v odnosih, ali pa v self-relationshipu? Jaz imam en biznis, ker nisem ponosen, sam smo ne vem, če bi to zdaj tudi razlagal, ker tista je res strupeno. Kaj je to, ko sem jaz polek vpleten ali ne? Ne, aha, okay. Nisi polek vpleten. Kaj pa smo mi dva delala s tibi? Ja, imamo pa čak, ko mogoče nisem njih najbolj ponosen, da se je zgodilo. Pač, da bi mogoče malo fail.
Ampak dobro, dobro samo ne, samo jaz nisem na tak način, aha, da okay, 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 štekam, ja. Fail, fail, pač je, ne, ko se pač moš failat, ne? Aha, okay, ne, da nisi, okay, ja, da nisi ponosen, bolj nisem smisla. V takem okay. smislu, ne, dobro, okay, zdaj na okay. faile, sem jaz ponosen, faili, uh-huh. faili ti da vse. Brez failov, ne, bil tu, ki sem zdaj. Ampak kjerega si ti mislil? Ne, on zdaj, nija veze, nija veze. Dobro, povej, ja. Je pač res fada večje viza to tako govoro. Kaj jaz vem pozda? Ja, ziher, ampak to je strupena, stari moj. To je taka, to bi zdaj sam sebe inkriminaj to, stari, da bi to razložil. Če dobi to ta epizoda 100 lajkov, na naslednjem podcastu povem toto. Ok. Če dobi to ta epizoda 100 lajkov, na naslednjem podcastu povem zgodbo o to tem biznisu. Ok. Zdaj pa dobi boš tak 13 lajkov. Ja, ja, saj pač, te pa pač ne, nikoli tega povejo. Ampak kaj ti pa nijaš nič? Čekaj, zdaj ne zmišljam, če imam jaz kaj druga. Je to da res nekaj malo za razmisliti, ne? Kaj bi bilo takega, da si ziher je? Mislim, jaz na kar nekaj potez v moji preteklosti nisem ponosen, ja. Ampak to zdaj niso take stvari, ko bi zdaj kar tako tu razlagal, ker so take, da rabiš dosti konteksta, ne moram pa ti zdaj dati konteksta, ne? To bi jaz isto rekel, ja, da pa nekaj smo se že menili, ta glede odnosov pa tega, pa glede self-relationshipa, mm-hmm. odnosa do samega sebe. Ampak, ne vem pa, če je zdaj kaj takega, čekaj, kak je taki biznis, ko bi rekel, da... Nekaj nisem ponosen. To mu zdaj povejo, ker je mogoče komu lažje. Jaz sem tak nedolgo nazaj en timeline zamudil, ne? In sem si takrat pred nevim, dvema letoma ali tremi, ko sem delal za tisti eno drugo podjetje, sem tam sem zamudil tak face, da sem bil kregan, ne? In sem si takrat rekel, da nekih takih resnih stvari več ne rad za fuko, ne? Zdaj pa sem spet eno tako stvar. Mislim, se ni bilo zdaj big deal, ne? Mm-hmm. Ampak to mi gre tak ful na kurac, ko se mi to zgodi, ker pol tak zgleda, veš, ko da ne moram keep up out the pace. Če zamudiš timeline, res gre neprofesionalno. Ja, tak bedno je. Pa ker fora je v takih situacijah, se posebej, če delaš neko... Dobro, se če ti zamudiš timeline, skoraj vedno imaš nekoga nad sabo, ne? V tem smislu, ne? Ja. Ja, ali je to dobesedno, kot da delaš v nekem podjetju, pa je nekdo tvoj nadrejeni, ali pa da delaš storitveno dejavnost, v tistem primeru je naročnik tvoj nadrejeni, ne? Uh-huh. V teoriji. Tak da, v takih stvarih, ker ti ne možeš pol dati konteksta. Ja, ja. Ker veš, to ne gre skozi, ne? Ne možeš zdaj ti veš svojemu naročniku začeti razlagati, kaj se je tebi zgodilo. Mm. Razen, če je res zdaj to nekaj takega, da je res opravičljivo, veš, ampak ti zdaj ne možeš njemu reči, ja, veš, včeraj se mi je avto pokvaril in sem zaradi tega rabil toliko dlje časa, pa je v bistvu bila še ena stvar, ki je bila bolj pomembna, pa sem mogel tisto za eno drugo stranko narediti in zato mm. nisem mogel za vas tega narediti. Ja, to je druga polja. Ampak sem si tak, ker veš, tak ni bilo zdaj tak... Kako bi rekel, veš tako, bolje krijo to, da sem bil slabo organiziran, ne? Uh-huh. In ja, vem, da je to tudi del tega, da se naučim, tudi malo boljše organizirati in ja, in je to dalo tak. Dve leti nazaj bi bil kregan. Ja, dve leti nazaj bi bil kregan, ja. Zakaj sem zamudil. Ne, ampak ja, to je res taka nehvaležna stvar, če zamudiš, ne, veš tako, ni glih najboljše to delati. Zdaj bo tako odnos pa relationship to pa ne vem, če bi jo zakaj školi povel, ker je tak too deep. Čeprav ne vem, kaj bi zdaj spohpojil, trenutno, ampak ziher je nekaj. Jaz sem definitivno še že kdaj v preteklosti do koga obnašal nekorektno, naredil napačno potezo. Ne zavajati punc, fantje. Res je, ne zavajati. Ne biti iskreni. Moš biti dovolj zrel, da si sposoben videti, zoomati out, pa videti celo sliko, ne? Pa ne videti samo tvojih potreb v določenem trenutku. Pa videti, kam te neka situacija vodi. Ne? Pa komunicirati z deklinami. Communication is key. Communication is key. Ja. Res je. Tako da to. Gledamo, kaj je olimpijske in kateri športi so vam najljubši? Ja, gledamo olimpijske, itak da spremljam basket, ker mi
je šport, ki mi je najbolj blizu. Slovenci smo se včeraj uvrstili v rokometu v polfinale. Ja. Če si opazil, smo Norvežane premagali. Priznam, da tega ne spremljam, ker mi rokomet res ni blizu, ampak bi pa rad gledal polfinalno tekmo. Danes sem pa v velikem pričakovanju 200 zvečer, ker rad spremljam track zdaj ponovim, zato ker mi je zanimiva celo ta drama, kaj imajo zdaj, Američani z onim Noah Lylesom. Uh-huh. Tisto mi je taka forica mi je. Pa ker je tisto res bilo, tisto, kaj je on zmagal, tisto, ko smo mi je gledali, tisto je bilo crazy. Tisto je bilo crazy. Ko je on je jepal, ne? On je dobesedno, prvo zdaj za tiste, ki ne vete, Noah Lyles je on šprinter, ko je rekel, da NBA niso world champions, ne? Uh-huh. Tu je naprimer itak, on je rekel, ne? To je naprimer, to pa je meni tak, neverjetno, kak glup je ameriški narod. Mm. Oni so dobesedno glupi. Sedaj se razumem, da so oni res ponosni, pa so ono nacionalisti, pa patrioti, pa ne vem kaj vse, ne. Mm. Ampak oni so dobesedno glupi. Tak, on je rekel objektivn stavek, ki je živa istina. Mm. In je folk hejtov na njega. Mm. To je tako, da bi jaz rekel, da je trava zelena. In bi se folk kregal z mano in mi začel govoriti, da ne, da so avti lahko tudi rdeči. Taka situacija je to. Veš, tak, on je dal, poznaš to zgodbo, kaj drače je bilo. Ja. On je na tistem press konferencu rekel, da njemu gre na živce, da rečejo NBA zmagovalcev world champion. In on je rekel world champion of what? The United States? Mm, ne? Mm. In to je čist res. Mm. Ne moš ti sam sebe imenovati world champion, če igraš v nacionalnem associationu, National Basketball Association, NBA. Mm. Ne moš ti sam sebe reči world champion, ne? In pol dajo oni njemu nazaj tudi glupi Američani, ne? Pa veš, kaj še me najbolj razpizdi, ker ne niti to, veš, kaj štekam, da ti veš, ono lajičen folk, ne? Veš, ono your average joke doma na televiziji to gleda. Meni gre na živce, kot ti NBA igralci glupi, eni, ne? Nazaj treskajo in začnejo govoriti argumente, kot so ono, ko veš, da so reči, ono se jaz nejradno mega disrespekt o vrhunski igralci, ampak moje so malo glupi, to ti eni, ne. Mm. Tak, in on da njemu nazaj argument, da je v NBA najveći talent celega sveta, zato se reče world champion. Tak ono, majster, kak je argumente, to je? Mm. Ne moš ti reči, da si world champion, če si igral proti samo ekipam, ki so v Ameriki. No meni, če ni nikoli zmagovalcev Premier lige rekel, da so world champions. Yeah. Pa no meni je rekel, da je zdaj Real Madrid, ko je zmagal Ligo prvako, da so world champions. Mm. Ne? Oni so prvaki Evrope, če že kaj, ne? Ki se igrajo samo proti evropskim klubom. Oni niso igrali proti Boca Juniors z Argentine, kot kot je Boca Juniors, ne? Yeah. Razumeš? In je to ono, no ben tega ne dela, samo Američani to delajo, ne? Oni si, veš, kot da si oni mislijo, da so oni svet. Ker vi pa uvitek to ti v srednji šoli ne ve niti, ne? Da je več kontinentov na svetu, ne? True. In je to res, živčnega me je to naredilo, ne? Ker veš, kaj fora, ker zdaj je ful več, ne? No in pol, on je imel brutalni pritisk in je še v vseh svojih hitih do finala bil drugi. Uh-huh. Vedno je bil drugi, ne? Mislim, da. Nikoli ni zmagal. In so ga ono že skoro pojedli. Ne, veš, ono. In pol je cela ameriška košarkarska reprezentanca prišla gledat finale. In on, ono, veš, vsi pridejo vun čisto normalno, on pa hyped, stari, ono, locked in, samozavestni, ne, in on tam prije, itak gre vsem na kurac že, ne, ker je tako over samozavestni, ne, preč, ne. In on tam se postavi, stari, in on, ko je on za šprintom, slab štart, vsi so ga vtrgali na začetku, do 30 metrov je bil zadnji, pa pa razvije, ono, top tier speed in zmaga. Zavis, sam si videl, za koga je zmaga? Ja, sem videl. Imela sta identičen čas, na tri cifre. Mm-hmm. Mislim, da sta oba dva imela 9, 7, 9. Mm-hmm. Pa sta moče še celo, da bi ti rekel še eno cifro, imela skupno, pa četrta cifra, pa je bila različna in je on zmagal. Mm-hmm. Ker veš, kaj se šteje, jaz sem vedno mislil, se noga, oziroma neki del telesa, ampak se njena, šteje se torso. Aha. Ta del telesa, to je niti glava. Okay. Mislim, da ne. Mislim, da se šteje tak tu, ne. Mm-hmm. In ga je ono, to so mogli biti tudi manj kot milimeter bil, da v njega vtrgo, to je bila taka sreča. No in danes je pa zvečer 200 in veš, da je majster na press konferencu, ne? Kaj misliš, da je rekel? Ne, da bo zmagal. Ja, ampak ni veš tako rekel, majster je veš tako, to boš tako reči, tako bolj dramatično, ne boš reči, jaz bom zmagal, veš. On je rekel, da ko pride okolo ovinka, veš, ker 200 je na ovinek, ne? Uh-huh. Veš, ti moraš še ovinek prelofati, ne? To je cela fora, tak 200, ne? Da je tudi zaradi tega to malo tak drugačna disciplina, zato ker veš, 100 se lofa samo ravno. Uh-huh. In bi v teoriji tudi mogoče lahko bila 200, bi naredili neko progo, ki bi samo ravno lofala, ampak se nena, ne? 200 se lofa v ovinek. When I come around, ker to veš, se pol je vedno tak,
ful razlika, veš, eni niso sposobni dobro lofati ovinka in zato ne morajo lofati 200. Uh-huh. Ne, naprimer, Usain Bolt je vrhunsko lofo ovinek, pa vrhunsko lofo ravno. Ne? Uh-huh. In je rekel, da when I come around the corner, they ain't gonna see me again, they gonna be depressed. Aha. Da kao da bo depresivni, ker on kako bo prišel around the corner, bo prvi, pa jih tam da konci poniral, ni zadnjih 100 metrov totalno vtrga. Uh-huh. In da vidimo, dan zvečer, če bo samo jepo še vedno. Zvečera so bile kvalifikacije, ne? Pa je bil drugi. Ja. Ja, bomo videli. Kaj bo? When I come around the corner. Adio, me res zanima, kaj bo, ko bo come around the corner. To mora nas gledati. To me res zanima. Ker to bo spet taki hype, pa spet bojo vsi gledali. Ne? Ker samo on njega zares čakajo. Čakajo ga, da bo zadnji. Da bo, da bo zajebo. Da ne bo prvi. To bo lahko jebali mate. Ja. Ja, zares tega ne bom gledal, ker bom šel vejkat. Dam. Jaz bom danes vejko. Verjetno. Ok. Da imamo tako zdaj malo bolj easy. Če pravi to da zato si mnogih nekaj. Kako poletje je za vami? Nič kaj posebnega. Nič kaj posebnega? Za zdaj. Zakaj ne? Ne. Ne, me zdi tako rekel, jaz nijam rad poletje. Seriously. Bo mi me vprašal, kakva zima je za tam. Najboljša do zdaj. Zima, definitivno. Poletje pa je pač čist ok, poletje. Nic se ni zgodilo takega. Mislim, je, se nekaj zgodilo, ne, ampak ni za tako ono. Samo jaz sem taki, veš, jaz ne, tako ono. Ne čutim jaz to te euforije, trenut dogodka. Mislim, ne vem, meni se še zdaj toto poletje nič ni tako zgodilo, da je zadnja dva tedna se apsolutno nic ni zgodilo. Ok, ok. Fair. Jaz sem imam zelo epic poletje, zaenkrat. Imaš epic poletje? Ja, res imam epic poletje. Tak, mi smo bližji skup nekje na morju, pol Italija je bila top shit, dopust. Pol sem bil Kessel itak. Zdaj pa se malo umiri vse skup. Zdaj pa še mogoče kakje dva dnevne aktivnosti. To pa je tudi to. Ja, še vem naslednji teden na morje. Tak da, ne, upam, da o to ful vre. Nam lahko rekel, da je bil epic poletje. Ne, drugače pa nič kaj posebnega. Si gledal otvoritev olimpijska? Ja. Ena je vprašala, kako se nam je zdelo. Brutalen overkill. Tak, to je bilo res ono. Ti veš, kako so oni mogli spucati cash-a noter v to, stari. To je bilo, to so milijarde, stari. To so za milijardo pa pol spucali ovo reko, ki itak niso mogli spucati, pol na koncu ne, ono vrgli milijardo pa pol tam v koš noter. V reko bi ovo vrgli, tisto milijardo pa pol. Pol pa je vprašanje, koliko so oni dali za to otvoritveno slovesnost, ki je bila res tako ono epskih razsežnosti. Uh-huh. Koliko je to bilo nastopajoči, kako dolgo je to trajalo, koliko je to bilo čovno tam po onem senu, koliko je to bilo folka, kak je bil to celi koncept, pa še na koncu to te nekaj malo neko, neke gay pride, pa kaj ta azin, kaj vse, pa neki transgender, pa to. To pa je ono svašta. Pa si videl ono, ovega deda, ko je narezal ono italijanko v boksu? To sem bil, ja. Ja, to pa je bil kriminal, stari moj. Samo to zdaj svoj ne vem, jaz sem nekaj bral na Twitteru, pa zdaj svoj ne več ne vem, ali je to, kaj, če pa on, ona je se rodila tak s tatim kromosomom, ona se ni preoperirala, kao ne. Kaj? Ja, ona je tisti, veš, oni mali procent, ko se ti rodiš taki, da imaš moški kromosom, če se tak reče. In si kaj? Pol. Ja, veš, pol pač kako se razvijaš, kao ona je, se kao, ona ima, kao razvila je ženske organe in v teoriji mislim, da lahko zanosi, ne, ampak ni pa ona, ni bila ona enkrat moški, pa se preperila. Aha, ja. A tak je to. Ja, koliko jaz vem. Ampak spet ne, jaz sem to tako bral, pa veš, tak vsi slovenski influenceri se vžgejo, pa veš, ono vse, vsi so zajebili, vem kaj, ne, jaz sem tako daj, jebote. Ampak ja. Daj, jebote. Tako da ne vem, zaz točno tako, ampak jaz mislim, da nekako tak, ja. Kao ona, da se tako rodila, veš, tako, kao lahko, ja.
ona je rojeni transgender. Ne vem, ne vem, gledaj. Ja, ampak vseeno to je brutalno, stvari. So, ja, upam, da si zdaj zihar za to, da nisi zdaj nekaj, kar nekaj rekel. Ne, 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 ker ona je, ker se tako fora, ker ona je tako že tekmovala že odprej, ne, ona je tudi, mislim, da vse ostale tekmovanja so, je bila isto, ne, fora. Ona ni zdaj tako, naredila sprejembe pred kratkem. Aha, samo zdaj bi tako na tem stageu? Ja, ker tu je bilo, meni se zdi, da je bilo testiranje, kao. In so i na testiranju, kao to otkrili. Aha, na manj kromosom. Da ima kao moški kromosom, a kak se, ne vem, ali je to zdaj spoh, se spoh reče, tako da imaš moški kromosom, ne. Ampak ja, se pravi, ja sem to tako več, sem prebral headline, pa sem prebral še malo, tako da se tudi ne vem točno. Pa ne, se pravi, nisi spoh o tem menil, ker nijam pojma, kaj je v resnici, ampak vem pa, da ja, da ni ona tega dosegla za operacijo. Ok, dobro, ja. Dobro, dobro. Ok, ko si v 20-ih, čemu naj daš prednost? Social life-u ali healthy lifestyle-u? Hustlanju in podobno. Lahko to dvoje nekako uravnotežiš ali ne? Social lifestyle pa je napisala v oglepaj, gremo ven pit, clubbing pa take fore. Ok, za najin klasični odgovor naj bi lahko bil veš, oh, balance. Yeah. Oh, naj bi balance. To je veš onako, kaj koli koga vkoli vprašaš, ne? Uh-huh. Reče ti, eno pa drugo, stari, najdi balance. Dajma te zdaj se reči, da se moramo osredotočiti na eno, da moramo dati odgovor dejanski. Uh-huh. Da moramo dati dejanski, da ne moramo zdaj reči. Ker vsi vemo, ok, gledaj, pravi odgovor bi tu zdaj bil balance, ne? Uh-huh. Delajo oboje. Ampak okej, okay, te pa dama tako, če imamo možda, ja se tako je ona vpraša, če imamo možda prednost, se vsakem meru boš delal boja, ne, nekaj čist ne delal, ne? Uh-huh. Če imamo da prednost. Naslišimo. Pa zakaj? Okej. Okay. Zdaj, itak, logično je, da mi ja ne govorima to ono, da to dejstvo, ne? Vsakam, nič kaj je tu povedano, ni dejstvo. No ja, ampak veš, ker ona je vprašala, tako tisto, če ima moreš dati, ne, narabiš, ne? To je zdaj ono, veš, based on our experience, valjda? Jaz bi rekel, da absolutno za mene velja, da moram dati prednost temu aspektu karijere. Pa to rečem zato, ker začeti tak predstavljam, ne, da bi jaz dal prednost partiju pa tem, ne, kar absolutno tudi imamo v lifeu, ne, ampak zdaj bi se rekel, da ko je treba delati, je treba delati, ne, ker če bi zdaj jaz dal prednost torej nekaj tojem social life-u, pa ono gremo čakati na pune, ne, me bi to praznilo, zdaj pa če še vmes jaz delam, pa pogledam za nazaj, aha, ok, tak je bil napredek, pa to sem jaz bil zarajen pri teh projektih, pa to sem naredil, to pa me nafila, ker vem, da je to kao še boljši za, veš, for my future. Mm-hmm. Ampak ja, je pa fajn, da se ga pol greš nekaj vun, ono tudi razmontirati. Pošal. Tak je moj odgovor. Simple and... Kak je pa bil tvoj argument, če bi mogel se dati v pozicijo, da ščitiš social life? Da smo ja na debatnem krožku, pa si ti potegnil kartico, okay, kjer moš ščititi social life. Ok. Social life pa bi ščitil tak, da če hočeš ti... ker jaz social life tudi... da mora reči, da se neko povprečje, ko bi rad manjkrat družino, pa še neke kolege, recimo, ne, to bi rekel, da je nekako povprečje, ko bi recimo, da, zdaj, da bi ti average Joe vstavil na ulici, bi ti rekel, da bi to jemo bilo kar cool, ne, če bi to imel, bi rekel, da brez social life-a ne gre. In to, da hojiš ti vun, da spoznaš novi folk, da se družiš, pa da... dejansko včasih rečeš, ok, zdaj pa en toj teden pa ono me peče tič, pa bomo malo bolj čagali, ne, boš s tem ti to pridobil. To ta interakcija z ljudmi. Ampak boš od zunaj spoznal taki folk, ko bote dejansko pri kolegi? Ko se bote pokonektali na vrednotah, ali boš samo to poveč drinking buddyov? Ko dejansko vas nema nič druga povezuje, kot pa hojanje, vem pa pitje. Dobro, samo to je zdaj tako, veš. Ker jaz sem tako mojo punco spoznal, tako da smo in nekaj vuni bili. Ok, ok. Valid argument, valid argument. In pol na podlagi nje sem spoznal druge ljudi. Tak, je pa res, ja, da ok, zdaj na neki average čagi študentski, mogoče ne imaš glih spoznal najboljšega prijatelja. Ampak to še ne pomeni, da ne greš vun, ne. Ok. Veš.
Ali pa boš. Veš, ampak to je glih tudi, po meni tudi spice to tega, da malo raziskuješ, ne. Tudi različne place, različne čage, različne države. Ker to bi jaz dal tudi kot social life, ne. Ni za to samo pitje itak. Tak da, ja, tak bi ga zagovarjal. Ker še tako ni šanse, da boš ti zdaj ono, res oni neki monk molčal, pa da boš s tem imel, da bo to, vse boš mogoče, ok, karjerno, ja, ne, ampak to je, nah, to je za mene bi to bil full prazen life. Ja, itak. Ne. In tak zdaj dosti stvari, veš, tak projektu tak vzemeš za to, da si boš lahko pol poletje pokril, ne. Če tako gledaš. So zdaj vsega tega, kaj zdaj delama, verjetno, če bi imel dovolj cash-a, ne bi vzel, ne. Uh-huh. Ampak vzameš za to, da si tak, ok, plan imam poleti delati full mind, pa zagoniti denar za, ne vem, potovanje, za pijačo, pa ono tretje tisto, ne, pa da sem imeli fajn. Pa to. Pa vzameš nekaj take stvari. Tak da, ja, upam, da zdaj nisem preveč odstavil, ampak tak bi jaz odgovoril na to vprašanje. Ok. Ja, jaz osebno pa bi tu vzel zdaj čist take ono klasični pristop, veš, to je vedno tak ono, čemu dati. Zdaj, moje mnenje je isto kot tvoje, ne? Jaz bi tudi rekel, da pač valjda daš več, posvečaš karieri, zato ker ja, mislim, ja, veš kaj fora, ker vedno lahko, veš, ti vedno lahko greš ven, ne? Ampak če pa veš, samo hodiš ven, pa boš težko razvil to ti karierni aspekt. To bo rablo dosti več pozornosti. Tu boš ti mogel res, veš, to je ono, karjera je ena taka stvar, ko ti pač veš, karjera, kakoli biznis, kakoli delaš, ne? Za kakoli se trudiš, fox. Veš, ti moš vlagat in boš čutil to ono compound efekt, ne? Ko se po slovensko reče, ne vem kak. Ne, ker sem... Ker nisi. Ker sem ponosen, nisem tak ponosen, ne? Na to, da ne znam tak dobro slovensko niti. No in boš, veš, to čutil čez čas, ne? Vumpala odigreš ti kdajkoli, kakoli, kadarkoli. Ja, nikdih neki effort, ne? Ni neki effort. Ti lahko pač, če imate neko družbico, če se zmenite, če imaš neko močo alternativno družbico, ki pa dosti hodi ven, celo jim kdajkoli pridružiš, ne? Kdajkoli lahko stegneš par piro, par špricarov, pregame, greš ven, se ga vtrgaš, greš domov, je to to, ne? Znači, pa ti davaš, posvečaš ful pozornosti temu, no hodiš ven celi čas, pa boš težko pol posvečal veš karieri, zato ker je to vseeno nosi neke posledice, ne? Veš, ti posledice tega, da boš dosti delo, da boš se dosti učil, pol, ko boš šel ven, boš čuto. Ti posledic, da boš šel ven, boš čuto, ko boš mogel delati naslednji dan, ne? Ali še moče naslednji dva dni, odvisno, kak na hard si šel. Pol itak ono čist basic, pa je pač tak ali tak, veš, da se vprašaš, kaj bi tak ali tak spoko v life orat. No, mislim, ker zdaj moj argument za to je, zato ker se mi zdi, da boš si s tem ustvaril pač boljši life. Ampak to je samo pač po mojem mnenju. Da boš s tem dosegel malo finančno bolj nekak svobodo, pa ne zdaj mislim svobodo v onem smislu, da zdaj imaš, ne vem, milijone, ne, tako svobodo, ampak pač, da si malo bolj carefree grede cash-a, ti jo tudi dosti lažje družina, žena, vse bo lažje, ne, stajega vitika. In če pol držiš neki balance, bo verjetno life najbolj good, ker če pa zdaj ti, ko si tu zdaj v 20-ih, early 20-ih, res samo pač full čagaš, pa to zapostavljaš, pač valjda, se ti lahko pol, veš, imam ogromno zgodbje, ko so tak živeli, pa se pol pač samo nehaš, obrneš, pa greš pač full na hard nekaj druga, ne? Ampak jaz pač osebno zdaj v tem obdobju life-a več v tem ne vidim takega nekaj pointa, tak face, da bi full redno to delo, ne? Yeah. Veš, jaz ne vem, kaj bi imel tega, da bi zdaj jaz tako sem pri 19, ko smo hodili ven trikrat na teden, jaz ne štekam, kaj bi zdaj smel tega, veš, kaj bi zdaj moj life, veš, bil, če bi zdaj trikrat teden hodil ven. Ne? Tako da pač jaz čist zdaj tak. Zdaj pogledam, kaj so zdaj moji cilji, ok, imam neke poslovne cilje, imam te karjerne cilje, ok, moji življenjski cilji, ne, družina, bla, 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 ne, in zdaj tu noter je lahko, to da grem jaz ven, samo neka relaksacija, malo neka, da se resetiraš, ne. Med drugačem ta stvar ne bo prinesla bližje nobenim izmed mojih ciljev v life-u, ne. In zdaj tudi, jaz osebno pa sem zdaj tudi mnenje, veš, to bi tudi odvisno, kako ste v družbo, pa take stvari, veš, jaz nikoli, oziroma vse zadnje čase, nikoli nisem nikjer bil, da bi zdaj res to bil neki taki unforgettable trenutek, da bi ga tak face cenil. Vsaj jaz osebno. Aha, vuni, kaj? Ja, vuni.
ni bilo to, veš, jaz dosti bolj zdaj, ne vem, da se šla, ki kaj pogovarjamo, pa se mi to bolj vtisne spomin, pa mi je to boljše, ne. Uh-huh. Pa gremo samo na pijačo, pa tam sedimo, pa je taka stvar, ne. Uh-huh. Veš, ono res mi ful mi več ne, neke diši, da bi zdaj mi v Parlju se trgali na oni isti playlist, koga zdaj že ima 4 leta. Ja, okay, to, ti, take noči res, po mojem, več niso... veš, da bi pa se... tako izpred 3 letih mogoče, enak je bil moment, ne, tak, ne. Uh-huh. Veš, zdaj pa zadnjih par krat pa zihra se več ne dogaja, tak, ne. Ja, ker meni je to ful, pa to še zdaj mogoče niti jaz, pa niti moja družba ne čuti postaj iz tega, ne, so meni to tak ful, tak mimo, ful. Uh-huh. Meni je tako ono, da ti za meni rekel, zdaj ko se šo fakt začne tisti prvi teden v oktobru, ne, tak stari, jaz ne grem na difovca, stari moj, jaz ne grem v cirkusa poslušat tega DJ-ja, kak čuče muziko, pa statam. Ok, ne v cirkusa, kaj pa div park, pa ono, piknik, ja. To še ajde, recimo, ne, to še te nekaj gre, ampak tudi ono, meni to ti taki koncept, da ti tam si, zdaj ti nekaj piješ malo in potem si ti kao za tam nekaj vtrgaš, veš, to je, ti bi se res mogla pit, da bi se o tom imeti fajn, ki ni tak naravno fajn, ne, veš, ampak, just my opinion, no, tako da se pač vprašaš, ja, tak. Drugače pa za konec podcasta, ali se imaš ti tukaj za dodat, kak je argument, ne smo pač, sem smo načeloma vse zajela, kaj smo mislila, drugače pa jaz sem zanimiv podatek. Ja. Ja, znači na podcastu slišim, z Scott Galloway-om. Vse mislim, da je bil Scott Galloway. Ne, ni bil Scott Galloway, nekdo drugi je bil. Ne vem točno procenta, ampak zelo velik procent moški se jim zgodi, da so v življenju osamljeni, vse posebej po ločitvi. Uh-huh. In to je zato, ker je zelo naravn proces, da moški prevzame družbo od ženske, ki pa po ločitvi ostane samo za žensko. Da se to pač zgodi. Da moški so ful bolj podvrženi temu, da začnejo zapostavljati svoje prijatelje. Aha. In to verjetno se imamo vsi izkušnje s tem, ne? Ja. Mamo. Mamo. No in da je to zelo taki, da to ni tak, veš, ono, wow, to se zdaj zgodilo v moji družbi samo, ampak da je to je taki fakt, da moški to radi delajo, da začneš, ko dobiš punco, zapostavljati svoje prijatelje, zgubiš svoje prijatelje, asimiliraš na družbo od svoje žene, partnerke, in se po ločitvi več ne hengaš z njimi in si totalno osamljen. Aha. Da to je res velik procent, da se to dogaja. In mi je to dalo malo misliti, kako pomembno je to, da tega ne narediš. Kako pomembno je to, da najdeš tudi v tem aspektu življenja ta balance, da, veš, ga ne asereš tu. Ker se boš ločil, ali kaj? Ne, ampak ker to se lahko zgodi, ne. Ne, ja, šteka, ne. Sicer tega še nisem tako čul, pa se ne predstavljam za jih tako, zato ker pač mi je taka družba, ne. Ker je zdaj tako nenza, kaj bi zdaj... Ne vem, kaj bi se zdaj mogli res zgoditi, da bi pa zdaj zbil tak... E, ti ne, ti si, ti s tebi se to ne more zgoditi, zato ker bi jaz punto imata identično družbo. Ja, to je tudi res, ja, pa tak, veš, tudi tak... Da bi zdaj, veš, tebi tak, ono, bil tak, ja, da ti ne bi veš niti nič napisal. Veš, recimo v teoriji, da se zemlja, ne vem, čez par let preselimo, ne? Kaj itak, da se je to ena več toliko videla, ne? Obvisli, ne? Ampak, veš, če bo tudi projekt živel, itak, ne? Ampak tak, veš, tu če ne bo, ziger, tak, veš, neka pijačka. Ali pa, veš, tak, zdaj to ne zaglih trikrat na teden, ampak, veš, da predstavljam si, da bi zdaj kar tak, da bi kar prekineš stike. Samo se zgodi, ne, se zgodi čez dlje časa, ne. Verjetno. Se pa, veš, kaj to se jaz spomnim, to se nam zanim se razvil teorijo, jaz sem enega kolega, ki se moje, to sem jaz izjavil takrat, ko sem bil star, to smo mi smo bili konec osnovne šole, ko sem jaz to izjavil, in to je ena izmed redkih stvari, ko se jaz spomnim, da bi till this day, da je to ta izjava bila straight up factual. Jaz sem v 9. razredu povedal straight facts, ki bi jih lahko povedal pri 80 letih. O kom? O enem kolegu, ne bom ti povedal o kom. Ne, mislim, da sem ga izdal zdaj tu, ne. Okay, okay. Ampak ti facts so bili, ta človek je dobil punco v 7. razredu. Okay. 8. mogoče, cca. In on se je totalno nehal družiti z nami. On, v šoli, okej, okay, ja, ne? Se to je velik del tega, ampak izven šole. On je prav takrat, vem, da je imel on puncu, ki je bila ono controlling do mere, da on, veš, po treningu basketa, ne? Ni mogel iti z nami na v park. Veš, kaj mi smo vedno pol, ne vem, ob petkih po basketu, ne? Šli v, ne vem, Markeca, pa smo si kupili nekaj tak, nekaj snake, pa smo šli tak malo, ne vem, še v park, pa smo še tam malo basket špijali, ali pa smo tak, veš, samo sedeli tam, pa s nekaj pač menili, pa hang. Ne? In on je to neho dela, ker on mogel iti domov se z njim po telefonu meniti. Ne, in jaz sem takrat vem, da dal izjavo, da on
Njemu se bo to poznalo celi life, ker on se ne bo mogel nazaj vklopiti v družbo, ker preživlja čas, ta najpomembnejši čas razvoja mladega moškega, ki ga ti moraš preživeti z drugimi moškimi, da razviješ to kompatibilnost, ne? Da on počne bo pol funkcionirati. Ne, on ne bo več funkcionalen član družbe. On ne bo, oziroma takrat sem to obesedil, to, kar sem zdaj tako bolj strokovno recimo da povedal, ne, sem takrat rekel, da on ne bo več imel dovolj dobrih for, da bi se z nami družil. Ker veš, vedno je taki del naše družbe, vsaj pa vse tudi zdaj, ne, so veš neke take forice, ne. Veš, vedno je neko foro, reče pa neka taka, ta scena, ne. In jaz vedno takrat smo mi neke fore imeli in on je, on, jaz sem rekel, da sem začel to opažati, da on ne bo mogel več z nami hangat, ker ima bedn, ker bo tako prišel nazaj, pa bo ono malo debilen bo. And wouldn't you know, njega to ta punca pusti konec 9. razreda, ko je šla v prvi letnik, ona je bila leto starejša. In on... Ni naredil comebacka. Malo, da je ti videl, to ti človek je probal naredil comeback. On je bil nefunkcionalen član družbe. On ni mogel hangat več z nami, zato ker je bil ono... Z njim folk prav ni hotel hangat. On je zamudil obdobje od 7. do 1. letnika, ona sta bila 2 leti skupaj cca neki tunel, ali pa od 8. do 1. letnika. On je to zamudil, ti, ko se z njim menil, on je bil na nivoju v 7. razredu. Ti si bil v 1. letniku, ti si ono, veš, taj pol že mogel še dvigniti nivo, ker si prišel v srednjo šolo v Maribor, ne? On ni zaznal tega, on, on je čist, nje, odpadl, totalka. Pa je bil včasih, smo bili zelo, zelo dobri kolegi. At this point in time, ne vem, ki on je, ne vem, če sploh obstaja. Ne vem, ki je, ampak jaz vem, da on, ne. Ne vem, če on, ampak jaz mu lahko povem. Da tista poteza, ne, je njemu zaznamovala življenje. Da. Big time, 100%. 100%, tak da lahko imate punce, ne, ko ste v 8. razredu, ne. Samo, če se nehate družiti z broj takrat, ste pečeni. Te ste pa pečeni, stari moj, ker tak ne boš ti mogel nič... Razum, če je to do konca lajfa skup, samo to so pa procenti taki, da so, se pogovarjamo o onih 7 nulah prej, pa tista enka na koncu. Ne? Tak da, ne zanemariti kolegov svojih. To je bilo brutalno. To je tak... To je bilo crazy. Ker vem, da smo prav mi bili tak do neke, do neke druge... Poslika, vsi začeli itak šimfat, ne, kak je malo čudn, ne? Pa mi smo, pa smo mi prav bili tak za neko dotično družbo, ono, ej, ta človek, oziroma ne, toti so malo čudni, ne? Se to je itak ona klasična, ne, veš, ko si pač mlad, ne, pa imaš pač take glupe neke, diskriminiraš pa to, pa nekoga zaničuješ. Buljanje, recimo, mi temu rekli, ne, pa ne, v faco tak, med nami, ne? Ja se prav z njimi začel hangat, ki nima več druge opcije. Da. Da, in je res, res... To je res zlo. Ne, to je bilo bad, stari. Ti mogo to vidjeti. Ti mogo vidjeti, ko je on probil na reči comeback, kak je to bil, kaki fail je bil to ti comeback. On ni mogo, ni mogo handlat. Ni mogo handlat in jaz sem še pol, še par let, ko smo se nehali družiti, poslušal zgodbe o tem človeku, ne, ki so take, da so res bad, bad zgodbe. Res bad zgodbe. Take zgodbe, ko sem jaz slišal, to je bilo ono... Prav smilo se mi je človek. Zaradi tote ene poteze je on konec 4. letnika srednje šole, ne, še vedno imel ono take movese, mehko, ne, da sem jaz bil tako ono, človek, samo takrat ne smel mi tote punce, tvoj life bi bil, jaz res upam to vstaviti, jaz res upam to vstaviti. Njegov life bi bil zdaj krat 10 boljši. Res. Pa ne, pa ne, pa niti ne, zato ker bi, ne vem, veš, da jaz mislil, da bi jaz bil v njegovem lajfu, kdokoli, bi se lahko mi nekaj družil v srednji, tak, tak, to tega človeka prav folk več imel rad zaradi tega. Pa ni on nič več tak naredil, nobenemo, ne, ampak tak, ker je on tak se pozicioniral. Suffer, res suffer. Bad positioning. Bad positioning, to je res, to pa je ono, absolutno, on je naredil the worst move possible, je takrat naredil, on, tak, on je imel 10 move-ov, ne. On je izbral 11., ki je bil, spoh ni bil na listi, ker je bil tak slab. On je tistega izbral. On je bil ono, jam zdaj nekaj hangat z mojimi kolegi, ker imam zdaj punco, ki jih bom posvečil 100% časa. Ja, moram majt. Ja, res moram majt. Hvala, ste poslušali. 7. 9. je piknik. Slej, ko prej bote dobili točne informacije, da si bote zrihtali karte, ker brez karte ne bote mogli prit. To bo fucking epic. Letos bo res epic, tak da... Si rezervirate te datum, pa rezervirate si tudi rajši še naslednjo soboto, veš, kaj se možno, da se kaj pa zgodi, ne, kaki dežek ali pa kaj. Resejo, resejo. Ampak tisti, ki ste bili lani, vete, tisti, ki niste bili lani, idite na naš Instagram, si pogledajte after movie, ga bomo itak mi še parkrat 3 postali, da bote malo dobili feeling, a kaki spicy na tem pikniku. Pa se ga. Se ga. Ajde.
Yeah.